Sam prišel sem in me pošle dežurnik, prav, pa je tu rakov škocijan. Kaj pa je, prav, ja ne vem, boš ti videl, ne, sam prav, ena punca zdaj, prav, do Purinu, ali se je pa vrgla sama, prav, to še pa ti ugotovo, ne, 117 metrov globok prepadne v rakov škocijan. In zdaj pridejo tudi kriminalisti. Tka, veš, če je že nekdo Purinu, je umor, ne. S tem se pa jaz ne ukvarjam več. In jaz tako pismo, ne, veš, ne, to je to, fantje, ste vi, ne, ker oni so prišli šterje, ne. In oni tako meni, ja, sam, če sem omor, imaš ti, ne. A ja, tako ste meni. Pa jaz tako, ja, okej, ne, če sem omor, sam, če omor imate pa vi, ne. Prav, ja, už pa ti ugotovo, ne. Skratka, jaz v unih šlapah mene dal na vrhu, a veš, gasilci me spuščajo dolno, skratka, sem jaz pršel dolno, to tudi nam pozabil, skratka, punca mlada do svojih zgodnjih 20-ih. A veš, kaj padaš po unih skalah in dol na une skale. Yeah. Veš, to so kosti v sezoni. Tle, tudi. In spet slike, da zmeri in tako naprej. Eh, tukaj imaš pa pol pogovore, ne. Pogovore s starši. Mm. In to na licu mesta. A veš, moraš ugotoviti, kar ona je bat začetom tam, a jo oče Purino, a se je sama vrgla. Na konci šlo za somor, ona se je sama vrgla. Njen fund tudi vršo tja. Z njim pogovor. Pridejo te kriminalistine. Pridejo tako do mene, pravo, ej, dej, imaš pogovor z njim, ja. Kaj imaš? Se rekel, tole imam, ne, tudi pač to popravo. In prav dej vprašijo, vpraš ga, a je bila spodej, intimni predeli, a je bila vedno pobrita. Fanta. In ga fanta vprašijo. Uh-huh. Ne morem to vprašati. Ja. Ne morem tega vprašati. Pravijo, del vprašja je bila vedno urejena. Prav, a zdaj je bila, ne? Jaz rekel, ja. Namen tega je, da ljudje, ki delajo samomor, ne, vejo, da je sledi pogreb, da sledi in grejo radi urejeni. In preden storijo, se uredijo. Uh-huh. On je imelo vse urejen.